Pozdravljeni. Lep pozdrav. Danes imava s Tjašo eno pogovorno oddajo. Namreč pred kratkem smo posneli intervju z Damjanom Murkotom in je bilo ful kar zelo nesramnih komentarjev. Jaz sem sicer mislil, da bo kašen komentar tak, bom rekel, posmehljiv, ja, tak, ampak da bo je pa tok nesramni in si pa nisem pričakval, ne. Zdaj bom rekel, da take komentarje ljudje dajajo enemu ubogemu Murkotu, ki v bistvu se dela norce iz sebe, z drugih ne, saj jaz nisem to nikjer opazil. Pač to mu je biznis, na noben državni denarni prsesan, da bi se mu lahko to učitalo, vse kar zasluž more sam narediti in tudi mrskakšno požret. Tako da mi to sploh ni jasno, zakaj je tako sovraštvo. V enih komentarjih se prav sovraštvo čut. Jaz bi to razumel, če bi enega politika imel, ne? Politiki so vsi, mislim, bom tako rekel, ne poznam poštenega politika. Tako da to bi še razumel, bi še jaz malo pomagal. Ampak tukaj lepr Damjanu Murkotu pa res ne razumem. Kaj pa ti misliš, Tjaša, o tem? Ja, tudi mene je to kar zelo presenetal. Dobro, vse vemo, da on se dela norca malo samega iz sebe, ampak jaz mislim, da pa nekoga tako na tak nek grd način napadati, je pa res zelo neprimerno. No? Kaj tako, kaj si rekel, imamo ljudi, ki kradajo, imamo razno razne psihopate, morilce, ki ubijajo posiljevalce, ljudi, ki otroke nadlegujejo, taki si res zaslužijo grde komentarje, ampak en tak človek je pa Damjan, ki pa res dejansko ni naredil nič slabega nikomur, pa mislim, da to res ni na mestu. No. Zdaj, če je to sami z tega vidika, ker to, kar ljudje vidijo, v redu pač napišeš, ja, je smešen ali pa ne vem, je mal hecen, ok, to razumem, sej to tudi sam pove, ne, ker ja. V bistvu to on igra tako persono, ampak res take krute komentarje, to je pa res, mislim, mene to... Pa še intervju smo začeli s tem, ne, ko sem ga jaz vprašal, kaj je najhujši, najbolj nesramen komentar, ki ga je dobil, ja. Ne, tako da bi, in tudi jaz mislim, da je ta intervju bil zelo lep, tako da če ga še niste pogledali, si ga pejte pogledati. Je bil tak, mislim, ful lepo smo se pogovarjali, nič ni bilo tacega, ki bi lahko rekel, da je bilo kar koli narobe, ne. No, moram pa tudi to povedati, ne, da bilo je pa tudi, mislim, mnogo več, pa zelo pozitivnih komentarjev, ne. Tako da 90% ljudi je napisalo pozitiven komentar, ampak malo me je zmotilo, da so pa tisti, ki so pa bili nasramni, so pa pač... Bili zelo nasramni. So bili pa zelo nasramni. Jaz sicer, če... Mene žalite na mojih socialnih profilih, me to niti ne briga velik. Mi pa ni vsem, če druge žalite, moje goste in tako naprej. To mi pa nikako ni... Imam pol tudi jaz en občutek krivde, da ga na mojem profilu žalijo, ne pa naj bo to kdorkoli, kdorkoli ali gost, ali če imamo midva kdej, ali karkoli. Tako da niso pa vsi negativni komentarji, jaz ne vem, če ti sploh gledala. Jaz sem jih tudi kar nekaj dobil na Facebooku, ko sem sliko z njemu objavil. Tako da eni res čutijo to potrebo, da morajo nekaj grdega napisati. Ja. In kada bi tekmovali, kdo bo bolj grdo napisal. Ampak jaz sem gledala malo komentarje in ena gospa je pa zelo lepo napisala. Jaz tudi mislim, da tisti, ki take grde komentarje pišajo, so to ljudje, ki so nezadovoljni sami sabo in ki ni mogoče v življenju nekaj, kar so si želeli, jim ni uspel in pol vidijo nekoga, kot je Damjan Murko,
ki je v bistvu uspel čist sam na svojimi lastnimi idejami in tako naprej in v bistvu na ta način pol nekako to svojo jezo strešajo skozi te komentarje. No, res je uspel na en edinstveni način in mogoče gre to komu v nos, ne? Mogoče glih kašenmu glasbeniku, ne, si reče, jaz se matram, pa mi ne rata, pa vsak misel za sebe, da bi mogel biti, ne. Sem tu nimaš kaj jokat, ne, jaz tudi, kaj vem, bi lahko jokal, da na Instagramu gre ženskam velik boljš ka men, pa nem tu kaj jokat, ne, pač ja, ženske, ki so lepe, ki se, ne vem, lepe fotke in seveda vsi živi sledijo, jaz se pa verjetno res bolj matram ke one, ampak ne bom zdaj ni hejtal, pa tako naprej. Vsak ima neke prednosti, vsak ima svoj način in pač ne dela. Ampak ima vsak možnost, da na nek edinstven način uspe, sam treba je narediti ta korak. Se popolnoma strinjam in tudi mislim, da te ljudje, da je veliko tudi takih, ki Damjanu Murko tudi to zavidajo, ne? Čeprav mu pravijo osu, pa budala, pa pa tret, ampak v resnici bi pa mogoče oni radi bili tok prepoznavni in v končni fazi tudi mogoče tukaj zaslužil. Sem glih zdaj prebral, da nas je bilo na žurnalu, da je neko stanovanje kupil, ne? Ja, mislim, da celo dva stanovanja. Celo dva, ja, ja. Tako da... Ne, tako da, vajte, pol pa, ko se prdnarju gre, ne, pol so pa hiter ljudje navoščljivi, ne. Jaz to vidim, ne, narajte maj ljudje, če ti slabo gre, pa da si reveš, ne. Zato pa smo Slovenci taki, da jamramo, se ne upamo pokazati svojega premoženja, ne. Tako vpraša, kako gre posu, raj malo pojambraš, kakor se pa pohvališ, točno zaradi takih, ki potem takole začnejo s takim komentarji, ne, pa pred zgruntajo pa nepošteno, pa neka lopovščina, pa pa tret, tako da, ampak v končni fazi tu sem navoščljivost, jaz pravim, ne, namest, da bi človeka na pier povabil, pa ga vprašal ti, dej povej, kako ti tule ratalo, ne? Od njega kaj naučil. Da se kaj naučiš, ja. Ne? Je boljš, da tam ure in ure iz prijatelji debatiraš o tem, ne, kako mu je to ratalo, pa v bistvu slabe stvari, ne? Tako da in tle ne vidim... Jaz ne vidim v tem nobenega smisla, no, tako da... Čeprav... Malo zastopim te ljudi, ne, zato ker vse ljudje smo... Vse kdaj čutimo potrebo nekaj napisati, pa komu... ne vem, jaz tu čutim potrebo, jaz bi kašenmu politiku rad kaj napisal, ne, pa... In celo nesramen bil, samo nimam jajc po domače povedano. Dobre, ne. Ja. Mislim, nimam, no tudi neka kultura in nivo mora obstajati, ne. Ampak kdaj tudi mene prime? Ne? Samo mene prime pri takih politikih ponavad, pa pri takih breku lopovih. Zdaj, da bi pa išel kar enega Damjana Murkota hejtat. Ali pa enega x človeka, ki ga sploh ne poznam, ne. Mi to pa na misel ne pride. Bi bil zelo razočaran nad seboj, če bi kitacega naredil. Ja, jaz tudi tega nikoli nisem razumela, ker men tudi, mislim, pa se s tem pol ti pokažeš, da si nezadovoljen sam s sabo. No, če greš ti nekomu, ki se njegov, karkoli on počne, se čist nič ne tiče tvojega življenja. On ne vpliva nič na tvoje življenje v kakršnem koli negativnem smislu. In da mu greš nekaj tacega napisati. Tega jaz ne razumem. Tako, kot si rekel, ja, politiki, ampak ok, tega se vsi rajiš vzdržimo. Ali pa te stvari jaz takole, če vidim, da so kakšni... ki se znašajo nad nemočnimi, ali so to živali, ali so to kdorkoli. Ja, je, viš, to si dobro rekla. Ja, no.
No, take stvari pa mene res, taki ljudje si pa zaslužijo vso možno sovraštvo oziroma vse možne negativne komentarje. Taki si pa res zaslužijo. No, takmu, ki žvali muč, ne, takmu, sem pa verjeten že kdaj napisal kakšno fejsgrdo, ne. In tudi jaz, to je še posebej na TikToku si doskrat drznem vzeti pravico, da če nekdo do mene nasramen, sem jaz do njega še bolj. Ampak to je to neuno malo nasramen, da mi reče, ti smotan si ali pa, ne vem, nekaj ta, ampak uno veš, kad je, ne, ki je res ultra nasramen, ne. Ti smo, si pa pol pravico vzamem in sem pa še bolj nasramen, pa le, čeprav mi Bog dug, da je rekel, da sem koga v depresijo spravil ali kaj tacga, me boli k, pa tam so tudi bolj mladi, ampak če so oni tako neuzgojeni, da men take grde pišejo, nisem pa tudi jaz kanta za smeti, da moram vse požrti in lahko se bo kdaj naredilo, me bo kakšna mama ali pa oče razburjen klical, kaj sem njegovmu sinu napisal, ne. Ampak glej se, čist neš nasekiram. Ker če to on men, ne, mislim, če ga niso znali, on sem ta staromu povedal, če ga nisi znal vzgojiti, ni to moj problem. In glej, tako jaz gledam na to, ne. Ja, jaz tudi. Nikoli v življenju mi še ni na pamet prišlo, da bi kakršenkol negativen komentar nekomu napisala. Se pa zmeri, ja, postavim obran sploh, kar se tiče živali in tudi rečemo primer, povem, kdaj sem bila pa jaz nesramna do nekoga, sicer to ni bilo prek družbenega omrežja, ampak to je bilo dejansko živo. Ko smo šli enkrat pred leti že v Tamar, peš z našimi kuški in je šla tam ena fina gospa nasproti in smo imeli odvezane kuške, pa nobeni nič ni hotel in je imela nek komentar, pa kakšen grd pes. Takrat se pa jaz, takrat pa pač nimam in sem ji rekla, gospa, a se vi mogoče kdaj v špegu pogledate, kakšna ste vi. Tako da, to mi pač ni, zato ker jaz se... In kaj je odgovorila? Zelo je bila pafno, zelo je bila frapirana, ni pričakovala tacega komentarja, sicer moj oče bil pa lezen name, a ne, zakaj sem to rekla, ampak no, za take stvari mi pa nikoli ni tako... za tiste, ki se sami ne morejo braniti, se bi jaz zmeri postala v bran. No, si v končni fazi, si uslugo naredila, da bo drugič znala malo jezik držati, ne, ker eni ljudje se ne zavedajo, koliko so zoprni. Ja. Jaz imam enega v Žlahti, tam vaška gostilna, bila 50 metrov od nas in to je bilo že mnogo let nazaj, 30-40 let nazaj govorim. In seveda, takrat nisem imel vsi avti radija, autoradija. In tist, ki ga je moj, bil jaki frajer. In seveda prišel mlad fant pred gostilno, da bo malo vtis naredil in je pustil musko žgano, pa mogoče malo na glas, ampak niti približno, ne tako, da bi koga motilo, ne, ker takrat ni bilo tistih vuferjev, pa to je špilalo, ki z enega tranzistorja, ne. No in ta moja Žlahta je bila to pametna in je mogla ljudem ugasvet radio, ne. In je mislila, da ona nekaj prav dela, sama pa tako zoprna. Mislim, tako da ljudje doskrat vidimo samo druge sebe, pa ne vidimo. Jaz sem si doskrat rekel, ne, kakšnega človeka na nov spoznam, pa se vprašam, kakšen vtis sem na njega naredil. In bi dal tudi, ne vem koliko, 100 evrov takoj, pa dal bi jih 500, če bi lahko točno njegove možgane prebral, kaj misli o men. Ker bi me zanimalo, ker to nikoli ne veš, ko zdaj veš, če nekoga vprašam, ti lej, kakšen imaš ti mnenje o njem? No, po resnici povedal. Mislim, ne bo, posebno, če je slabo, ne bo, ne. Ja. Drugač pa, ko smo že pri teh negativnih komentarjih, ne, veš, da je enti danes na mojem profilu, ko sem tvoj video objavil, ja, je napisal, da si ovca. A, resno te? Napisala. Aha, ženska. Ja, ženska. Na kaj se to navezuje, ovca?
Ovca, jede si ovca, kakšna ovca je napisala ali nekaj v tem smislu. Aha. Se pravi, ti si mišljena kot ovca bila. Aha, okay. No in jaz grem, pa ne zato, da mislim, zdaj tle je bil tudi zate grd komentar, ampak jaz, kad grde komentarje dobim, grem dostkrat pogledati, kdo je to napisal, ki me zanima, kakšni ljudje to pišejo. Ne? In zdaj, vsi ne vem, kaj je misla, da si ovca, da si neumna, ali da si smotana kao ovca, čeprav dobro, ovca niti ni smotana, ne? Ampak v bistvu je bilo zaničevalno. Ne? In ne moreš verjeti, ne? To je bila ena 75 let stara gospa. In jaz sem bil kulturen, pa sem ji napisal lepo kulturno, da bi od tukaj stare osebe, kot je ona, pričakval, da nima takih komentarjev, ne? Uno sem se pa zadržal, ne, da ni najprej sebe pogleda, tako, kot si ti uno, gospe. Ampak sem rekel, če bo kaj pametna, bom pa to v drugem komentarju napisal. No, in pol je vse komplet zbrisala, tako da mislim, aha, svoje komentarje zbrisala, pol se pa tudi moj zbrisal, ne? Ampak včasih sem tudi mislil, ne, da so mladi, nesramni, pa, mislim, se kašnega mladega še zastopaš, se veš. Se še iščejo malo. Ja, se malo iščejo, pa to ne. Ampak 75 let stara ženska, da čut potrebo, da gre tep, ki si samo povabila na un live, ki ga mava, ne, da ti mora napisati ovca. Ne razumem. Res ne razumem. Ja, jaz kar mislim, da tukaj sploh leta niso več, ne igrajo vloge. So kakšni mladi, ki so zelo, zelo že razmišljajo zrelo, so zelo na mestu in so zelo spoštljivi do vseh. Lik zanič, ko smo imeli eno družinsko večerjo, sem bila s svojo sestrično, ki je stara 16 let in me je zelo presenetil, koliko dobro, to je tudi vzgoja staršo, ampak koliko res lepo razmišlja, da se z nobenega ne dela norca, da se zmeri najprej vpraša, aj ta oseba, aj kaj mogoče zno narobe, ne smeš takoj obsojati enega. Zdaj, če vidiš, da se nekdo malo čuden obnaša, a ne, kakšni takoj napadajo, pa ga zasmehujejo, ampak najprej se treba vprašati, aj mogoče kaj bolana, aj mogoče, a ne, se ne veš. Ne veš, kakšne težave ima. Kakšne težave ima, ne, ja. Tako da eni mladi res kapo jim dol, tako da leta sploh mislim, da niso tukaj, imaš tako, kot si rekel, tudi stare, ki se res grdo obnašajo. No, no moramo pa še nekaj vedeti, ne? Imaš pa tudi ljudi, in teh je tudi velik, ki pa znajo zelo dober igrati, kako so dobri do celega sveta. Ne? In danes tudi, ki imate cel kup teh seminarjev za neke life coache, pa neke za osebnostno rast, pa to, ne, to jih prav učijo, ne. Jaz ti nisem prepodval, sem bil z enem turističnim vodičem, ki je bil na enem seminarju za turističnega vodiča, kako so jih to učili, prav neki spisek dajal jim, kako morajo zjutraj ljudem, kaj jim morajo reči, ne? Pa klej, to jih je naučna, če mene vprašaš, ne? Ja, definitivno. Zdaj, da moram jaz zjutraj, da sem vodič, pa bom v sob prebral, aha, danes jim bom pa tu rekel in pol pridem, ke ves nasmejan, pa rečem, joj, kako dober, da ne zgledate, pa nekaj igram. Pa, ko seš po kolu, moram špreko kaj mi gre na živce? Tako ja, mislim, danes je tukaj tega fejka in tudi velik dobrih šol obstaja za, to bom rekel, fejkanje, sprav, ki te učijo na seminarjih, ne, bod prijazen, pohval človeka, si to tudi jaz v svojih videih dostkrat rečem pohval človeka, ne, in jaz tudi velikrat pohvalim ljudi, ampak ne, niti približno ne zato, da bi v tega mu neko korist. Pohvalim, če je za pohvaliti. Ti me dost dober poznaš, veš, da jaz ne bi eno trgovko ali pa kelnarco pohvalil, če si te pohvalil. Ne, 100%. Ne. In jaz velikrat pohvalim.
sicer sem tudi rekel, da bom tudi počas grajati začel, ne? Ampak ne zdaj, če grem v en lokal nekam, pa je miza ni pobrisana, ne bom zdaj pametval. Ne veš, tako kot sprej rekla, lahko je imela slab dan, kaj veš, mogoče ima neke hude težave, morda jo je fant pustu, ali pa kaj veš, ne. Ampak glej, če pa trikrat greš, pa trikrat umazana miza, pa pol tudi vidiš, ne, tam enkrat sem zdaj bil, ne vem, pridem v en lokal, se usedem, čakam 10 minut, pa se meni tu ni problem, ker jaz to tu lokal ponovati, ker grem računalnik odprem pa tu. Pa pa tam iza ene mize ena ostane, čist bili se bila, videla me je in sploh nisem vedel, bila una kelnerca, ne. Boli jo, k? Če sem jaz tam čakal, ampak ponavljam, mi ni bilo težko čakati. Ampak, glej, en tak spoštovanje, jaz tudi, ne vem, jaz kaj grem na prehod čez pesce, jaz tudi nočem, da avto zabrem za me. Se kar malo bolj na stran postavim, da ne bo, ali pa pokažem peče naprej, pokaj pa frej, pa stečem čez, ne. In jaz ne bi mogel do ljudi, mislim, lej nočem, da bi nekdo mogel zaradi mene nekaj čakati ali nekaj tacga in jaz tudi kjerkoli druge bi delal, mislim, jaz bi naredil, če bi bil kelnar, moraš ti čim prej postrežen bet. Mislim, ne bom zdaj tam čakal. Tudi neko nespoštovanje je, ne. Skor, dubo sem čutil, skor, da sem je odveč, ko sem jaz pršuke, ne. Tako da. Ja, meni tudi najbolj pomeni ta odnos. Spoštljiv, da je nekdo prijazen, da je pač zdaj kakšne ima nekdo razloge za to, ampak da je pa nekdo nesramen, pa mislim, da ni nikoli nobenega izgovora. No. Razumem, da kdaj nimaš dober dan, da si slabe vole. Vsi imamo neke težave in to tudi jaz zmeri, ker so kakšni taki komentarji na teh omrežjih, si zmeri rečem, prav, ampak dober, meni se zdaj ne da več s takimi ljudmi, da bi se neki dajali replike na to, ampak velikrat se rečem, pa dejte se kdaj vprašati, da mogoče temu, ki pišete te komentarje, kaj lahko on preživlja, kakšni stiski je, mogoče so lačni doma, mogoče, ne vem, je nekdo hudo bolan, dejte se malo vprašati. In z enim takim komentarjem ti lahko človeka res dobesedno porineš čez rob, a ne tako, ki je bilo nedolg nazaj, primer, ki je, mislim, dol nek ali Srbija ali Bosna, ki je en fant naredil samomor zaradi tega, ker so se morali. Aha, v Bosni je to bilo. Ja, a ne, ki so nek, so ga naskrivaj snemali. Ki je bil na razgovoru zadev, na črpalki. Tako. Ja. A ne, in Prbanja Luki je to bilo. Ja. No, in so se pol norca delali in ta posneto krožil okoli in posmehvali in fant je naredil samomor, mislim, ne vem. Vidite, meni dost ljudi piše v komentarje, da se norca iz sebe delam, ampak jaz moram odpišem. Nič ni slabega, če se norca iz sebe delaš, pa budalo iz sebe slabuje, če se z drugih. Ja, ne, tako res. Da se malo vrnemo hmurko, tole ti Jaša tle je napisal. Tomaž Gorec, zakaj vabiš take čudaške izkoriščevalce, ki se smeši za tiste ljudje, ki se radi norčujejo iz drugih? Ne, res ne rabimo takih likov, čeprav on ni lik, on je v resnici tak, da mu je karijera pred moralo, etiko in estetiko. Ne vem, ko misli s to estetiko. Veliko je takih na glasbeni sceni, če dalje več, ampak Murko je pa sinonim za slabo petje in delanje se norca iz glasbe. Vrne se vsakomor, ki to dela. A ti malo bolj murkota poznaš, misliš, da je res kašen izkoriščevalc, pa da se norčuje z drugih? Ne, to definitivno ne, to si jaz tupam trda, to, ki ga jaz poznam, še bolj ga pozna Domen in Domen veš, da pove tudi tako, ki je realno zmeri in siguran se nikoli ne dela norca iz drugih. Vidim pa, da gre zelo velik ljudem na živce to, ker je on kao glasbenik, ampak ni pa lih zdaj najbolj kvaliteten glasbenik. Ja, ja, in to tiste najbolj boli, kar je meni spet smešana. Ne? Sej, to je isto, tako, ko smo že, če se spet vrnemo, rečemo na politiko. Tudi politiki
so ljudje, ki niso niti 1% dobri politiki, pa so. A ne, mislim, sej, zakaj pa te to mot? Pač zdaj, če je on uspel... Ti, Tjaša, veš, kaj mene skrbi? Tiste karaoke, ki ste tuk za njih, da bi jih mi pel, da ne bo nam kdo učitev, da se norca z glasbe delamo, ki bo slišal mene pet. Alej. Ja, tako da. Sam, ne, dokler ne boš uspešen rato, v tem te nam nobene. A me ne bo. Ja, če bi pa če mu neki nastop, bi pa hitro bil problem. Če boš po biznis naredil, pa ja. No, sej, a ne, to je podoben, kot tudi, rečemo, ti si že kdaj tudi omenil, da te zelo ne marajo kakšni te profesionalni fotografi, zato ker ja. Se ti pač imaš napisan tam, da si fotograf, a ne. Tako. In jim gre to zelo na živce. Zakaj imaš ti napisan, da si fotograf? A ne, in tukaj pa podobna zadeva z Murkotom in s tem glasbenikom, a ne? Ja, fotografi pa popotniki me ne marajo, ker moje videe gledajo njihovih, pa ne, enkrat je napisal, jaz sem 65 držav prepotval, ne pa on, sem napisal, ja, zakaj pa vi niste videa posneli, točno ne? To. Tako da, in jaz nisem, mislim, jaz tudi večinoma popotniku spremljam in jim pišem pozitivne komentarje. Glih ene dva dni nazaj sem enega napisal, ko sta dva predstavila ful lepo stroške na Cipru, pa renta, kar pa vse, ne. Jaz pa tisti, ki me ne maraja, tudi če bi nekaj ful dobrega naredil, bi skritizirali, sigurno, ne. Ampak jaz zaradi tega ne jokam. Meni je to še v čast, ker tako vidiš, da... Da ti gre dober. Da ti gre dober, ker če greš nekomu na živce, pa pomeni, da nekaj dober dela. Zdaj, en čistem ta zaden reveš, ne, ne gre noben mu na živce. Ne? Jaz se isto pa Murko, a ne, verjetno on, če ne bi imel niti enega nastopa, ne bi šel noben mu na živce. Tako ima pa tudi po 6 nastopov na en večer in to gre marsikomu na živce, sploh kakšenemu glasbeniku, ki je mogoč kot glasbenik bolj kvaliteten kot on, pa nima niti enega nastopa, Murko jih ima pa po 6 na en večer. Ne? In... 6 na en večer? Ja, tudi, ja. Vsa čast. Tako ja, da. Lej. Ja, neč Tjaša, sva bila tole kar izčrpna, še daljše, kakor sva mislila, malo so celo iz teme Murkota zašla, ampak ne, zato mislim, da sva imela tole lep pogovor, tako da, če še niste si pogledali intervju z Damjanom Murkotom, si ga pogledajte na mojem YouTube kanalu, pa seveda tisti, ki še niste na moj YouTube kanal naročeni, se naročite, napišite kakšen komentar, kaj vse vi mislite o tem, ko so se s Tjašo pogovarjala? Bo naj zanimalo, kaj drugi mislili. Ja, definitivno. Ja. Bova vesela komentarjev. Tako da, hvala, ko ste gledali do konca ta video in se vidimo v kakšnem drugem videu. Hvala. Mislim, da je kar v redu. Tu bo enkrat... Ja, se so vlapiti.